Danes se bomo pogovarjali o tem, kako sem z intuitivnim vpogledom pomagala zmanjšati potenje stopal. Lepo pozdravljeni v moji družbi, tisti, ki me še ne poznate, moje ime je Teja in jaz sem tista, ki se ukvarja z intuitivnimi vpogledi, tarot kartami, dušami, energijami in vsemi temi zanimivimi stvarmi. No, danes se bomo pogovarjali o tem, kako sem v bistvu z intuitivnim vpogledom nekomu pomagala zmanjšati potenje stopal. Govorimo o mojem fantu, jaz imam tukaj zapiske, zato gledam tako dol. Ampak moj fant je imel v bistvu že od nekdaj težave s tem, da so se mu noge ful potile. In recimo sploh v službi, ko je 8 ur v zaprtih čevljih, ima ponavadi, oziroma kot je sam rekel, ima čisto vsak dan mokre nogavice, ko pride domov. In to ne glede na to, kakšno obutev nosi, ne glede na to, kakšen letni čas je zunaj. Se pravi, vedno, ko je recimo toliko ur na nogah, sploh če ima zaprte čevlje, se mu pač stopala ful potijo. Jaz sem mu potem v začetku septembra naredila intuitivni vpogled, ampak takrat smo se v bistvu osredotočili čisto na splošno. Se pravi, na splošno sem malce pogledala v njegovo podzavest, kaj tam dogaja, malo smo energetsko raziskali situacije, jih očistili. Na tem vpogledu se je dogajalo marsikaj. Med drugim tudi to, da sem sebe našla zaprto v akvariju. In pol sem se z njim pogovarjala, sva ugotovila, kaj to pomeni, in je bila taka zanimiva zgodba, zanimiva debata. Ampak na tem pogledu sem čisto slučajno našla tudi razlog, zakaj se mu mogoče potijo noge. In ene 3 dni nazaj, se pravi en mesec, slab mesec potem, ko sem mu naredila ta vpogled, mi je rekel, da se mu zadnje čase stopala ne potijo več. Oziroma je rekel, da ima recimo za vsaj 90% manj mokre nogavice. Recimo prej je imel cel podplat moker, zdaj pa ima samo tako napeti malo, pa malo pri prstih. In itak sem mu rekla, ja pa dobro, to mogoče zdaj, ker je bolj mrzlo in vse to. In je rekel, ne, ker to imam jaz vedno tako, po zimi, poleti, kadarkoli. In sem rekla, ok, super, to pa ima pol sigurno veze s tem našim vpogledom. Zdaj, preden jaz povem, kaj točno se je dogajalo na vpogledu, naj povem, da so vpogledi vedno v metaforah, vedno predstavljene neke situacije preko takih in drugačnih zgodb. Tudi vpogled poteka nadaljavo, tako da v bistvu, kadar jaz gledam v tvoj notranji svet, si ti lahko kjerkoli in delaš karkoli. Tako da on je bil v bistvu v službi, ko sem delala ta vpogled, in bilo pa je tako. Se pravi, ko smo mi prišli v njegov svet, smo pristali na nekem otoku sredi morja. In ko sem se jaz dvignila malček bolj gor, se pravi, sem šla, v bistvu sem malo se dvignila v zrak, poletela recimo, sem videla, da je ta otok v bistvu v obliki človeške figure. Tako, tukaj sem narisala, da si lažje predstavljate. Se pravi, iz tlorisa je otok izgledal tako kot tale, kot nek možiček. In videla sem pristala tukaj na roki in potem sva v bistvu šla tle po celem otoku, da sem malo pogledala, kaj se kje, kaj dogaja. Ampak na sami površini otoka ni bilo nič posebnega, razen tega, da je bila trava, kakšno drevo tu in tam. Neke skale smo našli, ki smo jih v bistvu energetsko odstranili in tam posadili travo. To je pač neka energija bolj zasičena, ki je nekje v tvojem telesu. Ampak ker na površini tega otoka ni bilo nič, sem predlagala, da gremo pač s čolnom okrog in pogledamo, če je okrog kaj takega, kar se da najti. Zato, ker ta otok je bil v bistvu tako kot nek klif. Je bil tako, vse naokrog je bil tak klif in gor je bil čisto raven. Kot da bi nekdo vzel tisti modelček za piškote in odrezal koso zemlje in okrog dal morje. No in pol midva sva tle v bistvu šla dol na rami in sva se tako peljala s čolnom okrog glave in tukaj gor, se pravi tako v klifu, je bil nek portal. In sem se jaz odločila, da bova midva šla v ta portal in bova raziskala v bistvu notranjost tega otoka, ne. Midva sva se pol sprehajala po tukaj, recimo po tej sredini, nekako notri v otoku. In v bistvu sva prišla v nek hodnik in ta hodnik nas je se odprl v neko dvorano, v tej dvorani je bil kot nek vodnjak oziroma neka fontana. To je bilo vse suho, pač nič ni bilo več vode, tako da so to energetsko očistila. In potem smo se tako pomikali naprej po hodniku, pa pol se je razdelil kot v pljuča, pa je imel tle neke vode. Se pravi, nekako neke energetske centre niso bili glih po čakrah, ampak so bili verjetno te vodnjaki so predstavljali neke energetske centre v tem telesu. In to smo pač vse nekako uravnali in zbalansirali, spet dali to vodo. Voda nekako na teh vpogledih vedno predstavlja čustva.
in ta flow naših čustev, to, da imamo nekako, da se energija tudi v nas prosto pretaka. Tako da je ful dobro, da če najdemo kakšno tako vodo, ki stoji, da to prečistimo, da damo neko fontano, da se to obrača, da je vedno nek svež pritok ali kakorkoli. No. V glavnem, pač, kot sem že rekla, v tem otoku, tukaj spodaj se je dogajalo marsikaj, našli smo marsikaj zanimivega, ampak dajmo se osredotočiti zdaj na ta stopala. Jaz sem potem čisto na koncu te meditacije šla še v noge, pač se pravi spodaj, v podzemlju sem šla še v te noge in pogledala, pač sem šla pogledati, če je še kaj takega tukaj, kar bi bilo treba najti, očistiti, popraviti, karkoli. In v bistvu, ko sem prišla do stopal, sem videla, da ima v stopalih tukaj pod zemljo neke termalne vrelce. In ker je bilo to zaprto, se pravi, ker je bila to neka zaprta jama, se je ta para iz teh termalnih vrelcev nabirala in nabirala in je bilo tam ful vroče, ful vlažno in ful pare. In kaj sem v bistvu naredila, je bilo to, da sem zvrtala luknjo pač gor na površino, dali smo nek zračnik, dali smo ventilator, da ta ventilator lepo pač vleče ven to paro, to vročino. In v bistvu to je bilo to. Ampak kot pravim, ta del z stopali, to je bilo čisto nekaj mimogrede in niti na to nisem neki preveč dajala neke pozornosti. Šele pol, ko mi je pač rekel, da se mu stopala več ne potijo, sem se spomnila na ta del iz meditacije in sem rekla, wow, evo, tukaj smo dejansko nekaj popravili. Zdaj, kadar naredimo vpogled, se določene stvari že takoj začutijo, določene stvari pa rabijo svoj čas. In to je tudi prav tako. Se pravi, da se spremembe, ki jih mi dosežemo na energetskem nivoju, počasi vnašajo v naša življenja, zato da se mi spreminjamo skupaj z njimi. Zdaj, najprej, kar se spremeni pri intuitivnih vpogledih, je ponavadi naše počutje. Čutimo lahkotnejšo energijo, neka stiska, ki je bila v nas, se razbremeni in čutiš nekako boljše počutje znotraj sebe. In s tem, kadar ti spremeniš svoje počutje, počasi začneš spreminjati tudi svojo resničnost, svoj resnični svet. Zdaj, ker pravi, da se mu vseeno noge še malo potijo, imamo tukaj zdaj z svojim egom, ugotavljam, da obstajata dve možnosti. Prva možnost je ta, da bi mogoče lahko naredili še en vpogled in še malček preučili te vrelce, mogoče bi te vrelce lahko zaprli. Zdaj, če je to pametna ideja ali ne, ne vem. To lahko vem samo, kadar sem z dušo v 5. dimenziji, zato ker ego načeloma nima pojma o teh stvareh, tako da ego ta tukaj ne smemo poslušati. Tako da jaz dobesedno bi mogla narediti vpogled in videti, kaj lahko tam še naredimo. Recimo, ena možnost bi bila še ta, da dodamo še en ventilator, da je res pretočnost zraka še večja in bi se mu tako potenje nog čisto ustavilo oziroma čisto zminimaliziralo na neko normalno vrednost. Lahko pa, da se v bistvu te energije še vnašajo. Ker, kot pravim, to je bilo neke 3 tedne nazaj, 20 dni nazaj, mislim, da smo naredili ta vpogled, tako da celoten proces zdravljenja še ni zaključen. In tako da ja, bomo videli. Zdaj, zaenkrat bom na njegovem primeru še malček počakala, da vidimo še, kaj se bo zgodilo, in če bo potrebno, bom naredila še enkrat zanj vpogled in to malo bolj podrobno raziskala in tudi malo bolj natančno razrešila to situacijo. Tako da to je to za današnji video. Če imaš tudi ti kakšno težavo, če tudi tebe kaj muči, če te kaj bremeni, pošlji mi sporočilo in z veseljem ti naredim intuitivni vpogled za tvojo situacijo. Lepo bodi, uživaj v dnevu in čau, čau!